toliko z enim ne piješ drinka, ne? To imaš, tako se daješ dol dobesedno. Tretji visokoproračunski slovenski trdoerotični film, kot vi radi rečete, je tik pred izidom. Znova predelava znane uspešnice in seveda radovedni smo, kaj bomo dobili z njim. Kaj boste dobili? Lejo, to boste lahko živo preverili 14. decembra, ko bo film štartal v redni prodaji, se pravi, na voljo bo izključno v poslovalnicah Venera Shopa, se pravi v erotičnih butikih Venera Shopa in na sejmu. V času sejma seveda si lahko obetate tudi sejemski popust, s tem, da boste skupaj s filmom tudi koledar dobili, ki ga boste lahko potem celo leto vas bo spominjal na ta film. Letos smo k temu pristopili malo bolj profesionalno, malo bolj resno in bomo videli, kako se bo ta koncept obnesel. Ampak glede na povpraševanje bo ta film razprodan. Po mojem bo ena velika pohvala, zato ker do zdaj snemaš filme porniče je enostavno in tako vsak dan smo kamero, sobo, najame. To je bilo ful velika produkcija, ne. V bistvu nisem videla še nikoli toliko ljudi na kupu, ne, pa sem vajena. Lej, jaz si povem, na moji levi strani je bilo 30 ljudi, tumača, ne, polno novinarjev, iz Češke je prišlo pač in tale režiser in njegova celotna ekipa, to pomeni, da je bilo ful. Všeč mi je kultura slovenska, še bolj pa klobasa kranjska. Iz prejšnjih filmov smo navajeni tuje zvezde, tokrat ste se osredotočili na prostor bivše skupne države. Ja, mi poskušamo, kako bi rekel, malo poskušamo strniti vrste, ne? In recimo glede na to, da je situacija v svetu, kar se trde erotike tiče in sploh industrija za odrasle tiče, precej kritična, ne? Se moramo opreti na lastne sile, ne? In lastne sile, recimo, če vzamemo kot regijo, ne? Imamo tukaj teritorij, ki nekoč imel 25 milijonov prebivalcev in zdaj jih pa mislim, da ravno toliko. In če mi strnemo tukaj sile, imamo mogoče eno tako porno transverzalo, ki nas bo povezala in utrdila v tem poslu, recimo v industriji za odrasle, da imamo tudi nekaj od tega, ne? In da poskušamo oživeti nekaj, kar preprosto v Evropi že umira, ne? Če primerjate to, kar ste ustvarjali z slovenskimi ustvarjalci, spravi slovensko produkcijo, z tem, kaj ste delali v tujini, smo enako profesionalni, smo manj profesionalni, mogoče? Ne, isto profesionalni. Vsi tako pač te porno starali igravci vedno vsi tako krožijo in mogoče tlej hotel Maxi Spas, lahko tudi mi Slovenci nekaj pokažemo. Ni treba, da je navaden film, zato ker pa tudi se ne bi ljudje toliko zagrebli, veš. Rekel, 3-4 igravci, pa vse en običen film, ne. Zdaj pa, če ti narediš pro tako veliko produkcijo, te igravci so kar znani, no, Marcello, njegova žena, in Aleksija Vald, pa še una druga, mislim, še ena druga punta, to so še kar znani obrazi. Kako ste se razumeli z soigravci? Meni se zdi, da Marcello imel ful distanco, kao, z njo moram biti. Tako se mi je zdelo, njegova žena tako me gledala in mogoče sem Aleksija Vald, mislim, tale z Hrvaške se je približala k meni, rekla, tako sem mi bila, ne vem, ali neki, me hotela spoznati, no, pa so se pol, in tako po filmu smo se napili, smo imeli v hotelu borovničke in hrane. Ampak to bo pa res mega film.